Predstavitev tehničnega stanja vozila Audi A4, letnik izdelave 2018, z 123 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je v odličnem stanju, brez korozije, zadnja prema na levi strani, vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem stanju. Prav tako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, brezhibno mehansko stanje. Rezervoar za gorivo brez poškodb, zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani so brez posebnosti v odličnem stanju. Zaščitna ponjava pod motorjem in menjalnikom je brez poškodb. Sprednja prema na levi strani, roke, manšeta, končnik ter komponente vzmetenja so v brezhibnem mehanskem stanju. Prav tako na desni strani roke, manšeta, končnik ter komponente vzmetenja v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del prednjega odbijača je lepo ohranjen z manjšimi površinskimi praskicami. Vozilo je opremljeno z zimskimi pneumatikami. Na prednji osi z 6 mm profila, platišče je lepo ohranjeno z rahlimi površinskimi praskicami. Prak na levi strani je brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika in platišče zadaj levo prav tako v odličnem stanju. Pneumatika ima 7 mm profila. Platišče je brez poškodb v odličnem stanju. Zadnji odbijač je lepo ohranjen, brez prask in poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno sta v odličnem stanju. Platišče ima rahle površinske praskice, pneumatika ima 7 mm profila. Prak na desni strani je lepo ohranjen, brez prask in poškodb. Pneumatika in platišče spredaj desno prav tako lepo ohranjeni, platišče ima rahle površinske praskice. Pneumatika ima 5 mm profila.